Spoštovani, tokrat bo teden v Bruslju kar slovenski. Že v torek bo prišla v Bruselj delegacija iz Dravograda, ki bo predsednici odbora za kulturo predstavila akcijo oziroma projekt, ki že nekaj časa poteka od lipe do lipe. Želijo ga razširiti iz Koroškega v evropski prostor in zelo sem vesela, da jim lahko pri tem pomagam. Naslednji dan pa se bo odločilo o tem, kdo bo najevropejka letošnjega leta. Tokrat prvič je zahteven postopek izbire izpolnila tudi Slovenija in iz naše države bo na predstavitvi sodelovala doktorica medicine, specialistka ginekologije in porodništva Darja Mateja Strah. Samo nagrado pa bo kasneje podelil predsednik Evropskega parlamenta Hans-Gert Pöttering. V tem tednu bo potekala tudi radijska oddaja članic konzorcija Euronet, kjer sodeluje tudi regionalni studio Maribor. Namen njihovega delovanja pa je, da evropsko politiko približajo državljanom, evropskim prebivalcem. No, nekako ob 18-19 uri bo potekala oddaja v sredo in možno jo bo spremljati tudi prek interneta. Na njej pa boste lahko slišali, katere so tiste prioritetne politike evropskega prostora. Skozi celoten teden bomo tudi pripravljali dokumente, vsebine in stališča kot pripravo za naslednji teden, ko bo plenarno zasedanje v Strasburu. Ampak o tem, kaj več prihodnič. No, v petek pa bom teden zaključila z dogodkom, ki mi je v veliko veselje, kajti s številnimi nekdanjimi in sedanjimi dijaki bom sodelovala na prireditvah ob 200. obletnici gimnazije v Celju. Energetika in podnebne spremembe so postale izredno pomembna tema v evropskem političnem prostoru. Ni pa dovolj, da o njej razpravljamo le politiki, ampak predvsem pričakujemo, da bodo ukrepe izvajali ljudje v gospodarstvu, v storitvenem sektorju, na raziskovalnem področju, predvsem pa, da bodo tudi ljudje s svojim obnašanjem sledili temu, kar vsi skupaj oblikujemo. In o tem sem se danes pogovarjala v Trbovljah. Trbovlje so izredno pomembno področje za slovensko energetiko, ne samo zaradi tega, ker je tu rudnik premoga, ne samo zaradi tega, ker je tu termoelektrarna, ampak zaradi tega, ker imajo tu ljudi, ki se strokovno ukvarjajo z energetiko že dolgo časa, ki imajo znanje, ki imajo izkušnje in ki imajo številne ideje, kako za to področje poskrbeti tudi v prihodnosti. In njim moramo prisluhniti.